Center za krepitev zdravja je v tednu zdravja organiziral niz dejavnosti za občane vseh generacij. Ti so se lahko udeležili zdravega zajtrka, jutranje telovadbe, preizkusa hoje in okrogle mize o raku. Mi pa smo obiskali osrednji dogodek, dan brez alkohola. Obeležujemo teden zdravja. Danes smo se tukaj zbrali v sklopu promocije na splošno našega centra za krepitev zdravja, torej del zdravstvenega doma Kočevje. Obeležujemo trenutno dan brez alkohola, kot pa sem že omenil, promocijo izvajamo na ostalih področjih, ki jih center za krepitev zdravja obravnava. To je telesna aktivnost, duševno zdravje in pa vsi ostali dejavniki tveganja, ki lahko pripeljajo do nekih škodljivih vedenj. V programu pa imamo še okroglo mizo o raku, nekaj telovadb za specifične in pa za splošne skupine ter vse ostale promocijske aktivnosti, ki jih pa izvajamo pravzaprav tudi ob normalnih tednih, ne samo ob tednih zdravja. Bi želeli danes ljudi spodbuditi, da vkolikor uporabljajo alkohol v tistih škodljivi meri, da bi se udeležili na kakšno našo delavnico in se o tem pogovorili s strokovnjaki. Predstavljamo presejalne programe za raka, se pravi program SWIT za raka debelega črevesa in danke, ZORA za raka materničnega vratu in DORA za raka dojke. SWIT je namenjen vsem ljudem od 50 do 74 leta starosti. Je pa odzivnost v program na splošno boljša pri ženskah kot pri moških. Čeprav so moški bolj ogroženi, da dobijo raka črevesa, programa ZORA in DORA pa sta seveda namenjena samo ženskam. ZORA za odkrivanje predrakavih sprememb in raka na materničnem vratu že od 20. leta naprej, DORA za raka dojke, pa z mamografijo ne moremo odkriti predrakavih sprememb, lahko pa odkrijemo raka v zgodnji fazi in vemo, da raki v zgodnji fazi so zelo dobro ozdravljivi.